Zdravo, zdravo. Zdravo, Suzano, no, pa si ti videla to? Pa to je grozno. Kako bo je? Ja, pa poglej, ker je mama najprej ženska posebna ponudba ženskega perila na materinski dan. Pa to je obup. Pa dobro, moj ver. Kaj pa je s tabo? Pa daj ne bi tako staromoden, kaj pa je boš kupil v ekonom lonc, ali kaj? Sej, to sploh ni vprašanje. Pri 17-ih mami res ne moreš kupiti spodnjih hlač. Pri 17-ih, kaj pa pri 40-ih? Ja, to je pa še slabš. A si predstavljaš, da prijemo v trgovini in rečem, dobro dan, gospa, a mi date one leopardije tangice, številka 46, ker ima moja mama 71 let pa ogromno glavo. Ojmer, ti si ti čist narobe zašteko, no? Se, letak ne govori o tem, letak govori o tem, da za materinski dan osrečiš svojo ženo, ki je tudi mama tvojih otrok. No. Zdravo, moj mir. Zdravo, Muca. Letos pa nisem pozabil. Ljubček moj, zlati. A vidiš, moj mir, To je sodoben moški, pa ti si... No, ti si nevrljen, daj da vidim, kaj si zbral. Številka 48, misliš, da bo je prav, mami? Pa lep praznik.